Živjo, Anja Horvat Jeromel za ekologičen pogled. Imam danes v gostih Žigata Čamernika, igralca, pedagoga, vodja igralskih delavnic, kritika, novinarja, ponovem tudi prostovoljca Slovenskega društva Hospic. A sem kaj pozabila, Žiga? Pa recimo, da je dovolj. Sej danes v tem eklektičnem času, ko vsi vse počnemo, je to pač... Sliši se veliko, ampak pol na koncu vidiš, da lahko lepo peleš, če si malo organiziran. Zdaj, za začetek, glede na to, pač je en kup enih področij znotraj tega, s čemer se ukvarjaš, ne? Ampak mogoče se za začetek dotakneva te teme smrti, ki je v bistvu pač danes nekako tudi moja rdeča nit dneva, žal. Sem bila namreč na enem pogrebu, no, enega ožjega, mislim, družinskega člana, tako da sem nekako na sveže v tem bila soočena. Pa me zanima, nekako to je neke vrste tabu, ne, pač, če ne drugega, je to neprijetna tema. Ne. Zakaj misliš, da je to tako, kako ti gledaš na to? Ja, to je res, kar si rekla. Ne? V zahodni družbi smo častimo življenje, ampak niti ne bom rekel častimo življenje, ker to ne bi bil pravi izraz, ampak bolj se mi zdi čislamo mladost. A ne, se veš, imperativ zahodne družbe je, da si večno mlad, večno aktiven, skos v movingu, je pol tudi to, ta termin delo na sebi, tudi ta sintagma, tudi to se je mali izrodil danes, ne? Je vezano na koncepte, na ambicije in tako naprej, na veliko v bistvu nepotrebnega umskega dela. Ne? Tle pa treba, ne? Sploh, ko smo soočeni s smrtjo kot tako, ne? Ki je del življenja, se predvsem znati umiriti, organsko začutiti zadeve pri sebi, tudi impulze, ne? Biti v eni percepciji in hkrati recepciji, ne? Da preko čutov doživljamo to realnost, kakršna kol pač je. In da takrat, kaj treba, rečemo bobu bob, ne? Ker doskrat se življenje tudi podaljšuje do neslutenih razsežnosti, ne glede na to, kako in koliko človek trpi. Ne? Mrzdo, če bi imel besedo pri tem, kako bo umrl, bi že veliko prej podpisal papirje, da se neke muke, ki so res nepotrebne, skrajšajo pač prej. Ne? Tako da se mi zdi, da je pa to neka tema, s katero se bo pa družba mogla zdaj, po mojem, tudi zaradi korone, po vsega tega, kar se dogaja, začeti ukvarjati. A ne? Tako da to ne bo več tabu, da ne bo več neprijetno, men osebno ni neprijetno že nekaj časa, a ne? Ker vsak dan sproti ozaveščam svojo, našo družbeno minljivost, se pravi se učim spuščati stvari, tako materialne kot kakšne druge, kot ljudi okrog sebe. Ne? Ta tema je neminovno povezana tudi z žalovanjem. Ne? Žalovanje je nekaj, kar mi... Se bova mogoče pa... mogoče me zanima, si prostovoljc, ne, v hospicu, kakor sva rekla. Zakaj si se odločil oziroma koliko časa si že? Ja, to je kar zgodba, ne? To sem jaz zdaj, najprej moraš narediti en izpit oziroma usposabljanje v obdobju šestih vikendov, petki, sobote, pol meni se zdi, smo bili tako 3 ure skupaj, petek pa pol še soboto dopoldne, 6 vikendov, da ti si kvalificiran za to, da ti spremljaš umirajoče oziroma bolnike v terminalni fazi in zdaj, ker vemo, koliko je to težka tema po svoje ali pa tudi tabu, koliko si sama rekla, so zdaj dodani še tudi kronični bolniki, taki, ki niso v terminalni fazi, ravno zato, da se vzdušje malo razelektrine. Da ni tist, ko nekdo z hospica pride tebi, da nima človek ali pa njegovi bližnji že takoj občuta, aha, ko neke vrste duhovnik, ki je prišel po zadnje besede, aha, konec se bliža, ne, hočem reči, ni nujno, da je temu tako, ne.
Prašala si me to, no bom odgovoril. No, zdaj, to sem naredil predlani, zdaj jeseni, 2019 jeseni ta seminar in potem sem se vključil spomlad. Sem jo eno gospo, ki sem jo sam enkrat videl, ker naslednjič ni bila več živa, a ne? Ker je imela več stvari v trebušni votlini, se pravi nekega raka, ki je imela tudi morfijske kapljice, ki so, in je bil nek overdose v zvezi s tem, skratka, nisem se pol poglabljal, pol sem pa dubil enega gospoda lani maja, ki ga zdaj že od maja vsak teden hodim k njemu, ki pa sodil to drugo kategorijo kroničnega bolnika, ne? In sva razvila, lahko rečem, tudi neke vrste prijateljstvo, tudi pač družabništvo, ne? In pri vsakemu klientu je pač situacija specifična in se je treba sproti prilagajati, ne, da vidiš. Večina jih je pa pač teh terminalnih faz je tist, da je rečemo do enega leta, v redkih primerih tudi dve leti, tri leta, ko imaš te ALS bolezni, ki so čedalje bolj pogoste. Kako to, da si se odločil? Kako je prišlo do tega? To je pa tako, moja nona, se pravi babica, ne, nona je rečen zato, ker je bila z Hrvaške, Primorske, je zadnji mesec svojega življenja preživela v hiši hospica v Ljubljani na Hredeckega, to je drugo društvo, Ljub hospic, jaz v momentu, ko sem se prijavil za prostovoljca, se sploh nisem zavedal, da imamo kar dva društva, kar je ok, dobrodošlo, tam imaš hišo, ki je dejavnost ene vrste, pa pa mi slovensko društvo hospice pa ukvarja bolj oziroma prvenstveno z obiski na domu, ne? Ni neke posebne ustanove za to, ampak hodimo lepo po domovih, potem pa tle več programov. Jaz sem že takrat, ko je nona, točno en mesec je bila noter, leta 2013, imel neko željo, ker mislim zdaj, seveda, čudno se lahko sliš, rečeš umiranje, da je bilo lepo, ampak ena taka, ne moram reči lepa, ampak zelo močna, intenzivna izkušnja je bila to za njo, za me, verjamem tudi za mojo mamo, se pravi njeno hči. Mislim, da je bilo slovo več kot dostojno, mislim, da je bilo slovo tako, kakor si ga zasluži pravzaprav vsak človek. A si bil ob njej takrat? Tako bom rekel, jaz sem vedno imel, sem bila kar dost povezana z njo. Bila je stara 92 let, zelo neka medsebojna naklonjenost, posebna, jaz sem skozi imel neko fantazijo, kakor da bom pa ob njej, tako kar sprašala, ravno v trenutku, ko bo ona odšla. Ampak seveda to se ni zgodil pol. Hočem reči, to je pač, lahko mirno rečem, res fantazija, nekaj, ki imaš ti v glav, ker zato, da se veš, da človek ne umre sam, da je nekdo zraven, da je vse tako. Potem se pa zdaj spomnim, glih, sem to temo imel tudi tam z eno, ne vem, je bila medicinska sestra ali celo ena nuna, ki je bila tam, ki je zaposlena, ki je prostovoljka, ki mi pa rekla takole, rekla, veš, Žiga, včasih lažje odidejo, če nas ni zraven. In to mi je dal zamisliti v smislu, ko krčeš, kaj pa veš, kaj se takrat človek vse po glavi podi pa v občutkih, kako da mogoče, pa ravno zato, ker si zraven, on hoče zdržati s tabo in se ne želi posloviti tist moment. Tako da vem, da je bila tudi blazna polemika takrat z mojo mamo, ker ravno v času, ko je ona umrla, sem jaz par dni prej, smo imeli dogovor, da gremo na filmski festival v Portorož, ne? In jaz vem, ja pa ne, zdaj grem, če je to čist pri koncu, ne? Mislim, kaj pa moja vest pa to, ampak ker sem pa to slišal, pa še pol od direktorce hospica takrat je rekla, jaz se nimaš kaj, mama bo tako tle, ona je tako hodila takrat vsak dan, jaz tudi do tistega momenta, ne? Sem rekel, sej, nek občutek sem imel res, da poslovil sem se že od nje, tako, ko se zagreja, ne? In dejansko pol sem šel s prijatelji dol in čez ene dva dni je pač mama poklicala, da je pač odšla, ne? In to je to. Pa recimo zdaj v tem času, ko si ta izkušnja, kaj te je naučila? Kaj ti je dal? Ravno to, ne? Ravno to, pač sprejeti umiranje kot del življenja, ker tudi je bilo bolj s teto, sem bil dost povezan, kaj je bilo podobno, pa z njenim sinom, svojim bratrancem, tako da kar neki teh smrti sem odblizu videl oziroma sem bil dost povezan, skor zraven praktično. In
Vem pa, da sem jaz kar takoj potem, ker pač Nona umrla, hotel kar takoj za prostovoljca, so pa rekli, čakajte malo, stavite konje, dajte si vi zdaj eno leto vzeti za žalovanje, a ne? In moj prvi impuls je bil se spomnil, da sem bil kar malo žalen, ko krčeš, še, ja, jaz vam tle ponujam pomoč, a ne, v tem smislu, zdaj pa še me nočete zraven, ne, v tem smislu, sam pol sem videl, da je to kar en tak intenziven, dolgotrajen, ne tako enostaven proces pri teh stvarih spremljanja, in da je kar problo, da sem si tisto leto vzel, ko sem ga pol podaljšal celo, ne vem, za 4-5 let, ker po enem letu me pa kar malo minil. Aha. Nekaj daš za sabo toliko močnega in pol imaš mogoče kar odpor v smislu, aha, zdaj pa ne bi rad kar ponovil nekaj tazga, ker seveda ti spremljaš človeka, na kjer ga se neminovno tudi navežeš, ne, in tle ni druge, ne. To je ta human del, ki pol tudi ti izgubiš človeka, ki ga imaš rad na nek način. Tudi če je na začetku tujc, ne, in pol zdaj odvisen, koliko časa si z njim. In pol sem rekel, čez par let, ko je stvar dozorela, da definitivno želim še kdaj imeti tako izkušnjo z nekom, ki ni sorodnik, ki ni a priori blizu in da se bom tudi sam naučil mrskaj o sebi, o življenju, o minevanju in tako naprej in do zdaj se je samo obrestovalo, ne, kar se tega tiče. To se mi zdi, no, eno tako res praktično delo na sebi, no, skozi res prakso in akcijo. Pa tudi skozi neprijetno, ne, ker doskrat misli, da tudi ljudje mislimo razsvetljenje, pa pač to, ne, kar pride recimo kot nek pač ta vrhunc, ne, recimo dela na seb, da je to samo prijetno, ne, ampak kakor vsaka stvar ima tudi zelo veliko tega neprijetnega, včasih ta neprijetni del je glih tist, ne, zaradi katerega zrasteš lahko, ne. Točno to, kar si rekla. Ker zdaj, če lahko to povežem z bolečino, jaz mislim, da bolečina je en velik problem v današnji družbi, vsi bežimo od bolečine in to ni najbolj smotrno, niti zdravo. Ne? Ker bolečina je sestavni del življenja, se veš, že mehen otrok, preden se nauči hoditi, bo padel, ne vem kolikrat, pa ga obolel. Ne? Mm. Pa mogoče materinski ta refleks je zaščititi, da ne bi padel, oče kar pusti za to, ker ve, da to mora dati skozi. Ne? Zdaj malo generaliziram, ja, ja. Itak, dobro, tudi imamo obdobju te, kako bi rekel, spolne pa identitetne zmede, smo med drugim, tako da te vloge niso več strogo ločene, ampak vendar lepo v biologiji pač moški ima moške spolne organe, ženske in tudi ženska lahko rodi, moški ne moramo, ali pa še ne moramo, rečemo temu, če se napol hecam. Ja. Tako da imamo neke vloge tle in zdaj seveda nujen sestavni del našega življenja je tudi bolečina. Zato vsaka prava religija, od budizma, tudi od krščanstva, islama, vsega poudarjajo, ne, bolečine pravzaprav rast. Ne. Zdaj pa, kje pa je distinkcija med bolečino pa trpljenjem, je pa to, da trpljenje pa že izbira. Trpljenje. To se pravi, trpljenje je že izbira, ne, med tem, ko bolečina je pa nujnost. Ne. In zdaj seveda človek, ki ne želi, da boli, pol ne hote, pol trpi, ker je še hujše, ne? Ker trpljenje je beg od bolečine, pravzaprav. Ne? Če ti bež od bolečine, oziroma če ne boš hotel videti očitnega, ne? Ni nujno, da se to tiče umiranja. Sej, ne, vse sorte je v odnosih. Ne? Žalovanje tudi predvideva, ne vem, ločitev, recimo, odljubljene osebe, zamenjavo službe, zgubo službe in tako naprej, ločitev od staršev, a ne, in tako naprej. Vse sorte, to so boleče stvari, ki so v življenju nujne, a ne, da človek doseže eno stopno zrelosti. In pravzaprav smo skozi v enem stanju žalovanja, sam tega ne imenujemo tako, a ne, in veliko premalo se pogovarjamo o tem na eni humani človeški ravni, pol, mislim, če bi bilo tega več konstruktivno, seveda, bi bilo tudi lažje živeti, ne, v tem smislu. Je pa tudi, recimo, doskrat v zvezi s smrtjo, pač ljudje se nekako tudi bojimo, ne vem, jaz recimo, ko sem bila mehna, sem imela pač izkušnjo, zelo mehna, okrog 6-7 let, iz izgubo pač zelo ljubljene osebe in se nekako od takrat, sem se kar nekako bala pač mrtvega telesa, ne vem, kako ti gledaš na to? Pa tudi sem slišala tudi pač drugi ljudje, ne, da imajo recimo doskrat. Ja, to je tisti del
tistega, kar sprej rekla, neprijetni del. Ne? Ampak zakaj neprijetni? Ne? Poglej, nekdo umre danes, ne? Lahko je to, ne vem, babica ali pa dedek, kakšnega majhnega otroka. In kaj naredimo ponavad? Mi ne pustimo kot starš, recimo, da bi sploh videl deček, deklica, to truplo. Ne? In to je tudi po mojem napaka, na nek način. Ker rečemo, ja, lej, sej še premlad za to, ali pa ne more razumeti. A v bistvu s to gesto pravzaprav zakrivamo lastno nelagodje. Ne? Ker smo mi tako kondicionirani, ker je nam neprijetno, zdaj nočeš, da v to tvoj otrok videl. A otrok, po mojih izkušnjah, otrok neprimerno in tudi bolj zrelo, v narekovajih, to lahko prenese kot odrasu, ki je kondicionira na specifičen način. Tako da, meni se je to, da sem videl truplo, se mi je zgodil sam enkrat in to je bil bratranc, tis, ki sem prej omenil, ker sem bil, one dva teta in bratranc sta bila z Hrvaške in enkrat na mesec sem hodil v Kraljevico, ker sem imel na reki neke igravske delavnice in ravno tis dan, ko sem bil dol, se je to zgodil. Tako da jaz sem šel na kavo, ona me je poklicala, jaz sem gor prišel in on leži mrtv. In potem sem cel dan zno očakal, da so ga odpeljali, ga vrgali v tisto aluminijasto, železno, tisto, tis je groza, ne, ker tle vidiš, da si po nepotrebno utežujemo že tako težko situacijo, ne. Te ljudje, ki se s tem ukvarjajo, bi mogli to zelo skrbno delati, le pa dejansko tako, ki ga vržajo noter, ti zvok, ne bom pozabil, teto sem držal takole, da se mi ni sesula v sosednji sobi, se spomnim, To so tiste izkušnje, ki zarežejo. Ne? In če bi to z eno pieteto, z enim human način, ne? Vse je dobro, okay, vse vemo, duše ni več tistega, ko to verjame, duha ni več, ampak telo je vendarle, dokler ni pokopano, jaz mislim, da je s tem treba skrajno spoštljivo ravnati, ker pa ni vedno slučaj. Ne? Tako da, jaz mislim, da smo mi samo kondicionirani tako, da nam je truplo neprijetno, v resnici pa to tudi neka najbolj naravna stvar, to videti in skozi to doživeti nekaj in zavzeti ustrezen odnos do tega. Ne. Kaj pa, ko sem brala tvoj članek, ne, je bilo zapisan pač, kaj pomeni, mislim, da je treba znati umreti kot človek, kaj dejansko to pomeni? Ja, To je pa že, tako bom rekel, ne. Smrt jaz vidim kot nek prehod. Kaj pa veš, noben še ni zadovoljivo pojasnil, kaj še le dokazal, a ne. Kaj pa je zdaj res po tem, da bi bili mi merni v tem smislu. Ampak kaj če lih v tem, da ne moramo vedeti, ne. In zdaj, če je smrt prehod, jaz jemljam življenje kot neki spit, a ne. Eni filozofi pravijo, življenje ni nič drugega, kot daljša priprava na smrt. A ne? In zdaj seveda, ki to ne zna zastopati, bo rekel, morbidna tema, neprijetno in tako naprej. Ne? Ampak v resnici je to res, če malo širše pogledaš. Ne? Kako živim? A sem zadovoljen s stvarmi, ki jih počnem? A sem zadovoljen z ljudmi, ki me obkrožajo? A si prizadevam za prave stvari, za humane stvari, za... ki niso nujno kompenzacija za to, kaj menke manjka, ker dokrat je tudi tako, ne. Seveda, ti veš, kje si naredil napake ali pa kje so bile pri tvoji zgodi napake in pol skušaš to popravljati. Ne. In zdaj včasih bolj, ko popravljaš, bolj vidiš, da si isti kot tvoji starši in tako naprej. In kup nesporazumov. A ne? In zdaj se mi zdi, da ena glavnih stvari je... In to se mi zdi, da preprečuje neko res nek odhod, ki je relativno tekoč, na drugo stran to, da je človek umre z neizkomuniciranimi stvarmi iz svoje preteklosti. Ne? To bi rekel. Ne? Ali s kakšnim tipom zamere, a ne? Seveda je najlažji vedno na starše kazati s prstom, sam ni toliko enostavno. Seveda na ti moraš na eni elementarni ravni starši zihar zrihtati oziroma jih sprejeti, ne glede na to, kakšni so, zakaj v bistvu je spet lahko egoistično, da boš ti lažji živo, ne? Ker v nasprotnem primeru ne boš mogel, ker boš skozi v tem filmu, kaj se ti je zgodila krivica, ne? Vsi pa vemo, da seveda je to lažji govoriti, kot kar narest, ne? Ampak treba si prizadevati ravno za take, za čim bolj čiste odnose, za tiste, ki niso tudi mogoče, ker se spreminjajo. Z enimi smo bili,
A veš, Anja, z enimi si bila ti lahko deklica zelo povezana, pa se je pol v življenju to spremenilo. In zdaj seveda brez obžalovanja je treba gledati na te stvari. Ker si ti drug človek, oni so drugi. Ne? Eni hočejo, da je kar tako, kaj bilo, cel življenje. Vem, da sem bil sam tak, ne? Ampak sem še bolj trpel kot danes, ker sem hotel, stvari niso statične, mi se spreminjamo, mi se razvijamo. In inač narobe, če se naša okolica tudi čist zamena v enih letih. Pa ne zato, da bi bežal, ampak enostavno vidiš, da z določenimi ljudmi. In to so tudi boleče stvari, to trganje vezi, ne? Sploh, če je kilometrina, 20-30 let, sem mene poznal s kjerimi, ne vem, skoraj ni dneva, da ne bi pomislil, ampak kar rečeš, kar črto povlečeš, ja bolj shajam brez teh ljudi, zaradi tega pa tega pa tega, ne? Če veš, zakaj je to potrebno, pol si tudi ulažena, ne? Na nek način. Tako da jaz mislim, da čim bolj zavestno življenje, umirjeno, organsko čutiti stvari, ne samo glava, ne? To je problem, ker mi imamo zelo aktivne misli, danes smo vsi na pol nori, če lahko uporabljam ta izraz, od permanentnega pritiska, ki sicer objektivno obstaja, ampak še večjega pa človek sam sep naredi. Ne? Ja, veliko. In unka ne zna te torture ustaviti, je velik revež danes. Ne? In sploh zdaj v tem času, ko se vidiš, takole morava govoriti, ko so te karantene, pa pol, se veš, se ne veš, kaj je slabš. A če je človek sam, tako kot jaz, ki živim sam, ali pa če si v situaciji, kjer se ne razume ženo z otroci, kjer te je zaznor, po domač poveda. Ne? Tako da mislim, da je to še slabša. Ne? Zato imamo pa zdaj vsi priložnost se srečati sabo za neko kolektivno čiščenje. Ne? Jaz tako gledam. Ne? Pa da pol boljš. Mogoče še ne takoj, kot tega konca, ampak postopoma. To je zelo, zelo, se veš, če gledaš zgodovino, so zelo počasen razvoj, pa sem pa kaj kakšna revolucija. Ne? Sam jaz mislim, da obdobje teh se je izpelo. Ne? Ker so vedno povezane z nasiljem. Nasilje pa danes smo že prišli, lepo prihajamo do tega, da ni rešitev. Ne? Kljub temu smo pa nasilni do sebe. Poglej naše otroke, ne? Koliko mladi si začnejo že škodovati, delati samomore in druge oblike samokaznovanja. In to je velik problem. Ne? In tle se je treba malčkan ustaviti pa vprašati, zakaj je temu tako. Ja, no, pa še mogoče, recimo, vsem, recimo, nima vsak, pač odhodi, recimo, so, sam še mogoče bi se te teme, odhodi so različni, ne, en odide nenadoma, ne, nekateri pa pač neki čas odhajajo, ne, zdaj, recimo, za te, ki neki čas odhajajo, kaj, recimo, bližnji, recimo, kako lahko ulajšajo, na primer, ta odhod? Dobro vprašanje, ker zdaj prostovoljci hospica se srečujemo, tako kot sem rekel, situacija je to, kot je ljudi. A ne? Ja. In ti prideš v eno situacijo, kjer vidiš, pogosto je tako, bom rekel, da je več primerov, kjer bližnji v bistvu otežujejo situacijo umirajočmu, namaz, da bi jo olajšal. Ne? Ja. To praksa potrjuje, seveda popolnoma ne vede in ne hote. To je treba reči. V tem smislu, ko si prej rekel, da držijo nazaj, verjetno, ali si misli? Ja, ali pa najprej je zelo dolgo obdobje zanikanja, da se to res dogaja. Ne? Ljudje kar upajo na neko, tudi če je diagnoza ali pa prognoza 100% taka, da ni pomoči, ja, pa kar nekako upajo na čudež, pa da se to ne bo zgodil in pa iščejo načine, kako že tako neko, nam rekel, klavrno eksistenco, ker to zveni, da se je človek prodal, ampak neko eksistenco, kjer zelo omeji in fizično in psihično človeka, da jo pol še podaljšujemo v nedogled in mu s tem povzročamo neizmerno trpljenje lahko. Ne? Kukor pa po drug stran si priznat to neizbežno, da je konec pravzaprav blizu in da je treba dodati življenje dnevom in ne dneve življenju. To je tudi naš moto hospica. Ne? Se pravi, dodajamo življenje dnevom, ne pa dni življenju, ki je mogoče mačkano čas naskriž s to prevladujočo medicinsko doktrino, ki pa na vsak način pa zelo invazivnimi, agresivnimi metodami podaljšuje življenje človeka. Ja, se mi pa zdi, no, sem imela priložnost videti tudi v družinskih teh linijah, da recimo ljubezen lahko dejansko drži človeka tudi tukaj, ne, naprimer. Zanimiv, to se mi je zdel zanimiv, ne, pač v smislu, da recimo umirajoči, ne, da ima rad svojega partnerja, pa želi biti še z njem, ki pač hoče poskrbeti za njega, ne, pa je sam recimo v velikih bolečinah, ne, in on
bližnji, ne, recimo isto, ga drug drugega v bistvu lahko nekam držijo. Ne. Ja, ampak jaz bom tako rekel, umirajoči, ki želi na vsak način ostati tukaj, se pravi z nami, na tej zemlji, to stori samo v primeru, če ni prepričan, da je bližnji pripravljen na njegov odhod. Aha. Se razumem. Tako. To praksa tudi potrjuje. Se pravi to, da on vidi, ker un umirajoči, zdaj se ve, da so tudi različni, nekateri so tudi močno v samozanikanju, pa pravzaprav na vejo so zmedeni, ker jim bližnji pošiljajo napačne signale, se pravi, kada bom en boljš, kada je samo še vprašanje časa, kdaj bom jaz spet počel stvari, ki sem jih že prej, čeprav temu, da ni tako in to je navadno zavajanje, ne? Ampak seveda je bolečina toliko huda, da pač ne morejo oni tega ne, narediti, pogosto tudi zdravniki, ne, a ne? In zdaj seveda zadržujejo, on pa, un, ki se je pa sprijaznil, a ne, s tem, da bo odšel, je pa mu je neprimerno več jasen, kot kar tistemu, ki je bližnji zdrav okoli njega in ga, in, ker on je že napol na uni strani, ne, je že kar malo metafizično, ne. Ob svojih stikih s temi, se pravi, bom še enkrat omenil, nona, teta, bratranc, pa pol tudi, ne vem, zelo dober prijatelj sem je obesil v lani polet, a veš, kar čutiš njihovo energijo še nekaj časa, ne? Ja. Tudi tep se najbrž zdaj, ko si rekla, da si bila zihar v podobni situaciji, on mogoče še ni šel, ne? Mm-hmm. In ponavad, dokler je stvar sveža, pa kar naenkrat se prelom. Mm-hmm. Da ga ne čutiš več, mogoče je narejen tudi kakšen ritual, da duša lažje gre, ali kaj se in tudi to poznamo iz prakse. Mm-hmm. Ampak dejansko, seveda, to so znanstveno dost razmeroma težko dokazljive stvari, ampak so neke te energije, ne, okoli nas, ki jih je treba, če nič drugega, vsaj respektirati, ne, uh-huh. do določene mere in mrzkaj sem že doživel, no. Pa bi recimo tako, malo zares, malo zahec, ampak sploh glede na to, ne vem, koliko poznaš, ampak recimo ta transhumanizem, ne, dejansko nekak bo ponuja, ne vem, kakorkoli to večno življenje, ne, v smislu lovdanja v cloud prek nekih, ne vem, če si gledal serijo Black Mirror, tam je bilo dosti teh futurističnih stvari, ki prihajajo nekak nakazanih, ampak bi si ti sploh želel živeti večno, recimo, jaz v tej obliki zihar ne, ne, v fizični. Jaz mislim itak, da živo večno, ampak v eni drugi obliki, ne. Zdaj, zakaj bi se omejil sam na to eksistenco? To je meni prvi pomislek. Ne, pa ga, ker v bistvu tudi se mi zdi temelj tega, da to želimo, se mi ne zdi zdrav. Ker je odzadi strah namesto ljubezen. Se pravi, strah, da boš umrl, ne. In vse, kar bazira na strahu, a ne, tudi če temelji na najnovejših znanstvenih dognanjih pa tega, kaj bi lahko, če so vse smo sposobni, mislim, da v končni fazi se izjelovi. Jaz sem skoraj 100%. No? Tako da odgovor je ne v tej obliki in da definitivno je treba umreti. No? Ja, se strinjam. Ja. Je pa, tako ko sta se pogovarjala, ne, zdaj tudi s to korono, pa s temi zadevami, nekak že pred tem so pač te obredi nekak vedno manjši oziroma slovo, vedno manj prostora je za slovo, obredi zginjajo, zdaj se to vedno bolj reducira, bomo videli pač, kam bo to pripeljali, ampak kako pa ti gledaš, kako je pa pol z žalostjo, to, ko sva se že prej hotel dotakniti, žalostjo, žalovanjem, ne, pač kle so različni način, recimo nekateri imajo pač to potiskajo, dostkrat ljudje se trudijo nekoga za vsako ceno razveseliti, ne, da ne bi bil pač nesrečen, ne, drugi doživijo tako močno travmo, da jo pač celo življenje recimo podoživljajo. Kako gledaš ti tukaj na to? Recimo še mogoče še en primer se mi zdi, mislim, ne vem, imajo Indija ali Tibet, imajo pač zelo zdrav odnos do sloves, ne, oni tisto mandalo, ki naredijo, ne, jo potem tudi nekaj časa, ki to imajo, potem tudi skupaj potem nekako jo pospravijo oziroma odstranijo, ne, zato je vse to namen tega, da se nekako pripravljajo in kot družba zavedajo, da je pač slovo
del našega in potem je verjetno tudi žalovanje lažje. Ja, to je skoraj odprla par stvari. Sigurno, da zdaj vsak si zasluži dostojno slovo. Ne? Zdaj, kva pa to je sploh danes, ko se nam je s korono se zdi še en poglavje odprl, to je pa vedno stvar razprave, bi rekel. Uh-huh. Oziroma tudi stvar posameznika, tako kot praviš rituala človeka, kakšen si. Recimo v Indiji, ko sem bil, ne, tam je največja čast, oni, ki so hindujske vere, ne, da se umre v Varanasi. Varanasi je po izročilu eno, pravi, je celo eno najstarejših mest, najstarejše mesto na zemlji, Banares, ne vem koliko. Tisoče, deset tisoče, sto, ne vem koliko tisoče let, tisoče in tisoče. In tam je eno ogen, ki skozi guri in tam, imaš, tam si kar hipnotiziran, še jaz tam ne vem, kako točno sem v možgani delal, ker cele dneve gledaš trupla, ki gorijo okoli tebe, ne? Pa pol tisto reko, ki sem tudi šel zaplavat, pa pol dubo parazita črevesnega, ampak pustimo, to je zgodba zase, ne? Tist bi lahko tudi govoril, ampak ni prvenstveno tema. Ko gledaš vse tist, tudi ne veš čist dobro, ko vse ti gre skozi glavo, ampak imaš tudi zelo boleča slovesa, jaz vem, da je tam, mislim, tega nisem videl, ampak da je dost, ker ne vem, žena pokople moža, pa kar za njim skočil v ogen, pa se je okom rešil, pa tako naprej. Tako da tudi tam je ta navezanost, ki je Zahod prinesel s čisto kapitalistično logiko, ne, pa tem profitom, pa vezanost za stvari, seveda se tudi pol njim to zgodi, da so ene te stvari, ki so bile še do nedavnega naravne, da dejansko so postavljene pod vprašaj in da seveda, tako kot si rekla, imamo impuls, mislimo, da si zaslužimo celo mogoče že počas, da bi živeli večno. Ne? Ampak kakšen dolg čas bi pa še lepo bil, jaz pravim. Ja. Že to, kaj vse se človek ne spomne zaradi dolgočasenosti, pa bi bilo pa res nemogoče živeti. Ne? Pač, ja. Težko je nekako, ljudje smisla, ne? Kako ti recimo vidiš, kako osmisliti izgubo, kaj je tukaj, kakšen smisel ima pač? Ja, še večja ozaveščenost tistega, kar je res pomembno v življenju. To ne bi izguba prinesla. To sem jaz po vsaki izgubi tudi dobil, zdaj, če pogledam nazaj. Ne? Uh-huh. Pa ne biti tok zajeban ali pa tok trd glede enih stvari, ki hočeš, ki vidiš pol. Ne vem, bodi si, da hočeš spremeniti določeno osebo ali en svoj nazor, ki te mod, pa kaj že leta s tabo, pa misliš, da je predolg, pa vidiš, da ti škodje. In pol ugotoviš, da v bistvu smo tudi veliko preveč prestrogi do sebe. Ne? Sploh zdaj, ker so ambicije, ker človek, ne vem kva, malo manj, da moraš biti Superman don za neko obliko samo uresničitve. Vsi smo tle malo pohlepni, jer bi radi ne vem kaj. Ne? In sploh ne moramo več, kako bi rekel, sprejeti neke, da mora reči, poprečne v narekovajih oblike eksistence, da imaš ti en življenje, ki ni nič poseben, ampak rečemo temu, da si zadovoljen. To se nam sploh ne zdi imperativ, oziroma, ja, ne vem, ampak tudi poslušam kakšne mlade ljudi, ki včas do reče, ne vem, mi smešena, ne, jaz bi bil pa kaj pastera, ne. Paster, ki čuva tam neke ovce, jaz red hribov, ne, in v bistvu mislim, da če dalje več takih, da se bo to v tem ponorelem svetu kazal, nam rekel kot objektivna možnost, ampak kot kar neka tista, a veš, fantazija iz bajk, ki smo jih imeli. Včasih, hribi, lepo, ne vem, kva svež zrak, ti si brez skrbi na svetu in tam po možnosti odklopljen od tehnologije, ne, ki tudi gre svojo pot in tako naprej in da tam, ne. Tudi romantično, a ne, ta vidik. Tako da, kaj pa vem? Kako pa ti gledaš na komuniciranje z umrlimi? A je to, se ti zdi to realno? Prej smo se sicer dotaknila, da se jih čuti, recimo, še nekaj časa, ampak verjameš v to? Si imel mogoče kakšno izkušnjo? Jaz dostkrat vprašam ljudi, če se je, recimo, sploh med bližnjimi, ne, če se je prišel, recimo, poslovit, ne, če se je ta oseba prišla poslovit, ne, in slišam zelo, zelo, zelo različne zgodbe in zelo velik izkušenj, recimo, da so neki nenavadni pripetljaji, dajmo reči,
ker so preveč nenavadni, da bi bili na ključe. Ja. Si imel mogoče ti kaj takega ali pa? Ja, jaz sem imel, mislim, po moje bolj, ko bi govoril o tem, ali pa bolj, ko bi razmišljal, bolj bi se mi odpiral, sam je pa s tem tako, ne. Zato, ker ljudje smo zelo materialni, se veš, ne. Predvsem, mogoče danes je toliko bolj, ne. Danes je toliko bolj, danes je neko, kako bi rekel, kakor da neko obdobje čudežev, kada je že za nami, ali pa da je nekje delač pred nami, kada da to ni nekaj, kar je z tega sveta, kar res ni z tega sveta, ne. Ampak zdaj odvisno, koliko... Seveda si lahko medij, ne. Seveda zdaj odvisno... zdaj, da se bi kdo od umrlih prišel glih posloviti od mene, to ne, ampak... Ali pa, da bi začutil, naprimer, tako, kot prisotnost, da bi... Ja, to pa od teh primerov, ko sva jih prej imela, pa praktično vse. Aha. In tudi bom rekel, da še celo komunikacija je bila najbolj, ni bila nikoli to kvalitetna za časa življenja, kakor pol. Pa bi mrzdo rekel fantazija, ne, neki ti, ne, ampak jaz pravim, vsem drek, kva je, ne, zato je to resnično, kar se dogaja, ne, mogoče je pa to samo zato, da ti, kako bi rekel, sebe potulažaš v smislu, kaj bi mu rekel, kam mu takrat nisi, ne, ja. Da ne obžaluješ. Uh-huh. Ja, drugač pa te energije, ne, se tudi eni, ko umrejo, pač, kako bi rekel, ne morajo iti duše, pa pol moraš pomagati, pa vse sorte ritualov je, pa eni to lahko vidijo, jaz vidu še nisem, jaz bolj čutim, jaz sem bolj senzori na podelesu. Kinestetik. Ja, tako se reče, ja, očitno to, ja. Uh-huh. Eni vidijo, jaz temu... Jaz sem vam rekel, da verjamem, niti nam rekel, da ne verjamem, ampak to so stvari, ki so, seveda, zakaj pa ne bi bile tudi predmet debate. Ne? Uh-huh. Kako pa si, kakšen je pa tvoj stališče, verjameš v Boga, oziroma kakšen je tvoj pojmovanje, kaj to sploh je Bog? Bog, ja. Jung je rekel, ne verjamem v Boga, jaz vem, da je. Ne? Ta je kar smelo se sliš, ne? Ampak... ker vera je vedno problematična v smislu, ja, jaz, ker ne vem, verjamem, a ne, malo mi, kako bi rekel, dobima situacijo na to, da bi se človek rad zazihru, da vendarle pa nekaj je, ne, kljub temu, da ne vemo, ne, in pol verjame, ne. Uh-huh. In pol imaš se celo institucije, ki regulirajo vero, ki je spet tudi vprašljivo, pa tudi lahko prav pride, ali pa tudi, bom rekel, da je čist brez koristi, tudi pomaga, gotov pomaga, ne, komu, ne. Uh-huh. Ampak z Bogom je tako, ne, če je definitivno povsod, ne. Ne samo v določeni religiji, ne samo v določeni instituciji. Bog je povezan z resnico, z ljubeznijo, z mehkobo, z sprejetjem življenja takega, kot je, z vso bolečino, z vsem sranjem, ki je vred, ne. In Bog, če je definitivno mi je, kako bi rekel, krščanski Bog, kakor ga jaz vidim, kar všeč. Ker to je dobri oče, v smislu ljubezni, ne, starozavezni judovski je bil pa maščevala, ne, oko za oko, ne, ne vem, kdo je že rekel, glih sem videl na konc, ne vem, tist, ali na konc dnevnik, ali kje je bilo tist, ne, nekdo je rekel, ne, če sledimo logiki oko za oko, na konc oslepici v svet in res je tako, ne, to se ne neha, ne, če bomo mi večno preganjali tistega, ki nam je naredil krivice, ali pa ne vem kva, je, seveda, nekdo pa nam lahko učita, tako da tle ni rešitve, ne? Tako da jaz nam rekel pozabiti, mi ne rabimo pozabiti, rabimo pa definitivno odpustiti, ne? In to je ena zelo težka stvar, mogoče še najtežje odpustiti sebi za ene stvari na koncu, če pridemo dost globok. Mm-hmm. Tako da odpuščanje je pa tudi religiozen moment, zakva ne, isto v krščanstvu, isto kje drge, ne, dejansko takrat pride do enega občutka svobode, ki je katarzičen, ne, če ti to res organsko si zmožen speljati, a ne, pa je zelo težko včas, ker so velike krivice na tem svetu, ampak umka to uspe, tudi recimo, ne vem, a si predstavljaš, da ne vem, ženska, ki je bila posiljena, da odpustija, ne, svojemu agresorju. Ne, saj to je nepojmljivo, ne. Ampak če ona hoče imeti kakor tok, spet v navednicah, bom rekel, zadovoljivo življenje, je to vsekakor fajn narediti zaradi ne zaradi njega. Mm-hmm. Je pa to... Ja.
In smo spet pri tem sprejemanju. Nekje sem celo zasledila, da ne bi sprejetje lastne smrti pomenilo najvišjo stopno duhovne rasti. Ne? Ker dejansko takrat si res sprejel, ne? Da pač je to danost. Ne? Ker se mi zdi, da doskrat živimo tako, kot da bomo večno živeli. Ne? Ja. In če se vrnava na začetek, zdaj smo spomenila, kaj se rekla, seveda smrt, odhajanje, minevanje, neprijetno, ampak težko je to sicer dopovedati komorkoli, ampak to, ko imaš ti ta blagoslov, bom rekel, biti ob nekom, ko sem v dnevi šteti, ko odhaja, je po svoje, pa tudi en tak blažen občutek, ki je težko opisljiv. Ne? Govorim s človekom, ki je sprijazna, ne? Ki je neka kvaliteta miru je prisotna že v samem prostoru, ki ga nikjer drugje ne moreš začutiti. Ne? Je pa res, koliko sva rekla, z vso to paniko svojcev, pa hlastanjem po življenju, pa tem, da se proces znatno oteži. Zato tudi mi prostovoljci hospica smo na nek način v vlogi priče. V vlogi nekoga, ki je zgolj tam. In mi se v nobenem smislu ne smemo mešati v družinsko situacijo, da bi mi zdaj komorkoli karkoli dopovedovali, ampak samo opazujemo in res takrat, kadar začutiš, da je kdo pripravljen, da sploh sliši, ker mi vemo, smrt je tak šok, da pogosto nas ljudje sploh ne slišijo, ki so povezani s tem, kaj govorimo, ne? Da nas kdo sploh sliši, da tiste malo prostora, ki se odškrtne, da ti rečeš besedo, ki pa mogoče ostala z njim, pa mu olajšala, da sprejme določene stvari, ki so neizbežne. Je pa res, da ti glede na to, da si igralc, ne, pa delaš tudi po te metodi, ne, ti je zelo domača ta tehnika prisotnosti, tišine, sproščenosti, umirjenosti. To ti verjetno tudi pri tem delu pomaga. Ne. Hkrati je pa to nekaj, kar nam pač nasploh v kapitalizmu, v tem tempu, hitenju, vedno več vsega, nam nasploh manjka. Ne. Kako recimo ti pač te prakse vključuješ v svoj vsakdan, na primer? Ja, ker seveda zdaj je težko, ker malo manjka ta naš studio, ker smo se vsak teden srečevali pri bratih Vajevec in delali te vaje in zdaj vidiš, koliko manjka in moraš pol, če nič drugega, sam ga sebe uracunt, pa sam kaj narest, ne? Toskrat je dože, ne vem, če se zjutraj vstaneš, jaz itak delam zjutraj sicer neke vaje, kombinacijo neke dihalno-gibalnih raztegovalnih vaj, ne, to vsak jutr naredim, če se pa spomnim, ali pa če mi paše, se pa še usedem za ene 5-10 minut, neko, ne vem, kombinacijo meditacije, kontemplacije, osveščanje čutil, vsega, kar te obkroža zaprtimi očmi življenja, se pravi, da se osredotočiš na življenje v tebi in da tudi včas preneseš kaj neprijetenega brez tega, da bi misel naredila kakršen koli zaključek, ker ko se misel enkrat zarola, pa ko ti dvigne puls ali pa misel ima to moč, da te lahko v trenutku spravi iz tera in zato je treba se na nek način pred temi napadalnimi mislimi tudi znati zaščititi. Ne? In ravno skozi take vaje je to možno. Drugač pa, če už pa ti šel razmišljaš, boš pa kar naenkrat videl, da je pol dneva mem, ti pa še vedno v unem filmu in sploh nisi v realnosti, ampak samo v enem svojem filmu, da spet v nekih krivicah, v nekih zgodbah, ki jih poznaš konc koncev sam ti in od kjer jih nima noben nič. Zato je treba res prakticirati in tudi zdaj smo se začeli dobivati, eto, takoj, ko končava, imamo ob osmih, tudi Janez je lepo vodil prejšnji teden zbrano skrkole, ene 15 nas je bilo gor in smo naredili. Tako da za kakšno uro se vidimo in je super. Drugač pa vse te prakse, meditacije, kontemplacije, joge, eni molijo, eni zdaj vse prav pride. No? Je pa važno, da to ni narejeno mehanično, ampak organsko in čim bolj seveda resnicoljubno in iskreno. Pa mogoče še tako, da greva proti koncu na temo življenja, da se premakneva iz, na bolj pač na življenje. Ne? Ja. Kaj te recimo pomeni življenje, pa ne vem, glede na to izkušnjo, oziroma kako ga živeti, da bi recimo, glede na to, da si pač obkrožen za tako izkušnjo, kako ga živeti, da bi ga v bistvu na koncu zapustil brez obžalovanj? Da bi bil čim bolj izpolnjen, nekak, da bi lahko dostojno tudi zapustil ga. Ja,
Ja, še enkrat bom ponovil, biti čim bolj iskren do sebe. V prvi vrsti je človek samo sebi nekaj dolžen, pa nobenemu drugemu. Ampak, a veš, Anja, že to razčistiti ni mala stvar, ni mači kašelj. Mi smo tako zgojeni, tako kondicionirani, gledam tudi celo našo generacijo, seveda vsaka generacija nosi nekaj specifičnega oseb. Ne? Naša je taka, da smo večina teh mojih let, bom rekel, ne vem, ajde, pa 10 let gor, dol, pa tako, da smo good guys pa good girls. Ne? Pridni fantje, pridne punčke. Ne? Zgleda je bila tudi zgoja taka, pa mogoče se s tem socializmom povezan, da se ja ne bi komu zameril, ne? Pa še majhen narod smo. Ja, tako moraš vedeti, ja pa da nov kdo kaj slabega mislil, pa, lej, pa lepa beseda, lepo mesto najde, seveda, ker je vse lepo in prav, ampak seveda, ne lepa beseda za ceno sebe, da mi je zdaj prijazen do vseh, navznotri me pa razganjala, razumeš, bom pa, ali pa mi vzal umret, ne? Ja. Tle pa nekaj narobe, ne? Jaz sem relativno pozen, govorim relativno pozen, mogoče tudi kmal, kaj ni mogoče nikoli ne ugotovil, da sem v konfliktu sam s sabo, ne? Nekaj kažem na vzven, razumeš, kakor jaz se žigaj pa v redu, pa prijazen in pol kar naenkrat pa odrasel, pa vidiš, da to ni tako, ne? In pol moraš popravljati in kompenzirati. In pol mogoče govorim spet se komu zameriti v navednicah, zato da sebe zaščitiš. Ker vidiš, po starem sistemu ne moraš več delovati in zdaj seveda idealno je, ko človek pride lepo v neko sinergijo, ne? Da je čim bolj da je čim bolj to, kar se kaže navzven, da tudi navznoter čut. To je zdaj ideal, kar se mu skušamo vsi približati. Ne? To se mi zdi, da je en tak recept. A ne? A imaš kakšen trik ali pa nasvet, glede na to, da si že na te poti? Čim več prakse pa samo discipline. Pa jasno, jasno delo na sebi, da je pomembno. Ampak seveda, delo na sebi je problem takoj, kar rata mentalni koncept. A ne? To je tako kot zen budizem, to je vsak danja praksa po možnosti. Ne? In, pol, in seveda, tudi na kakšen slabši dan, da dvigneš rad, pa da nekaj narediš. Ne? Zdaj, za nekoga je to tek, imaš fizične tipe, tek, planine, šport, ne vem, mora ven dati tisto agresijo ali karkoli, ki se nabira o njemu. Eni so bolj leni spet v navednicah, pa jim bolj paše sedeti, pa samo ščutili delati ali pa iti v neke druge svetove. Ne? Tako da... Metod je čud, ampak definitivno gre pa moje priporočilo tudi neke vrste, da mora biti tehnološki detoks. Se pravi, da se mora samo omejiti sodobno tehnologijo drugač, in jo zelo odgovorno, zbrano in fokusirano uporabljati. To je recept, ker drugač te lahko to te lahko začara. To je pravzaprav magija tudi, ta tehnologija. Vstopaš v ta svet in dnevi kar grejo in to je zdaj lep po moje navarno za večino no, v tem cajtu, ker smo obsojeni na njo. Lepo sem začela v najboljših stvarih govoriti, da pa morava zaključati. Ja, lej, sej to je prav. A veš, da je kdo videl, pa hotel še, a veš. So pa še kaj dobila, a ne. Upam, da se neč uživo, a ne. Ja, konec prve epizode. Ampak se nadaljuje. Ja, se nadaljuje vsekakor. Dobro, ok, to je to.